Spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Vse bolj se približuje zapovedan cerkveni praznik svetega rešnjega telesa in krvi, telovo. Zato vam želimo v nekaj oddajah na temo evharističnih čudežev posredovati izjemna poročila preprostih in učenih, ki so bili priče evharističnega čudeža. Naj povem, da so pred nekaj leti prvo razstavo na to temo pri nas pripravili v Muzeju krščanstva na Slovenskem. In vesel sem, da je sedaj z nami direktorica tega nacionalnega muzeja, magistrica Nataša Polajnar-Frelih. Lepo pozdravljeni na programu Slovenske katoliške televizije. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Gospa Polajnar-Frelihova, ne vem, koliko naši gledalci poznajo vaš oziroma nacionalni muzej krščanstva na Slovenskem. Kje in od kdaj sploh imamo v Sloveniji ta muzej in s čim vse se ukvarjate? Torej, Muzej krščanstva na Slovenskem deluje v Stični in sicer v delu cistercijanskega samostana v Stični. Od leta 2006 je nacionalni muzej tem imenom, Muzej krščanstva na Slovenskem, dočim njegove korenine pa segajo v leto 1991, ko so menihi, stiški cistercijani, začeli s prvimi postavitvami zbirk in razstav s prenovom prostorov za bodoči muzej sakralne umetnosti. S časoma, z leti, se je vedno več gradiva nabralo v muzeju, tudi financiranje je prevzelo Ministrstvo za kulturo in tako smo se tudi lahko zaposlili. Vedno več nas je delo našlo v muzeju, danes nas je 6 zaposlenih in od leta 2006 smo nacionalni muzej, državni muzej. Naša naloga je zbiranje sakralne premične kulturne dediščine z področja cele Slovenije. Torej, zbiramo tisto dediščino, ki je nekoč bila v cerkvah, po samostanih, pri privatnih zbirateljih, v muzeju pa ji dajemo novo vsebino, ko jo upletemo v razstave, v različne tematske razstave. Trenutno imamo na ogled 2 stalni razstavi. Ena je zelo obsežna, prikazuje pa zgodovino krščanstva na Slovenskem. Torej od začetka prvega pojava krščanstva na naših tleh pa do leta 2000. Takrat smo namreč razstavo zaključili z nekim tudi simbolnim pomenom in sicer z našo osamosvojitvijo Republike Slovenije. Na tej kronološko zastavljeni razstavi lahko torej obiskovalec spoznava zgodovino krščanstva na Slovenskem. Preko slik, kipov, arhivskih dokumentov. Druga pomembna razstava pa je razstava z naslovom Življenje za samostanskimi zidovi. Tam pa prikazujemo bogato dediščino stiške opatije. Vemo, da so tu nastali tudi znameniti stiški rokopisi. Prav tem rokopisom in ostalim z našega prostora namenjamo zadnja leta še več pozornosti, tako da jeseni, če boste prišli v Stično, v Muzej krščanstva na Slovenskem boste lahko videli že 3. stalno razstavo, ki jo pripravlja kolega Kustos, zgodovinar. Naslov pa je Skrivnostni svet srednjeveških pisarjev. No, pa če se vrnem nazaj na to drugo razstavo, kjer je predstavljena bogata zgodovina stiškega samostana, naj omenim, da ob sprehodu, ogledu te razstave lahko obiskovalci vidijo tudi izjemno lepo zbirko sakralnega posodja. Vmes imamo torej kelihe, monštrance, ciborje, tudi kakšno plečnikovo delo se najde, absolutno imamo 3 plečnikove kelihe v zbirki. Potem zelo dober odziv kaže tudi zbirka cerkvenega tekstila, mašni plašči, pluviali, mitra, opata, zadnjega opata, Tauferrerja in tako dalje. Kot vemo, so cistercijani strog kontemplativni red. Torej, en del razstave je namenjen njihovemu življenju, prikazu življenja in dela skozi njihovo vodilo Ora et labora, torej moli in delaj. V zbirki je nekaj etnoloških predmetov z nekdanjega čebelnaka oziroma čebelarstvo je še danes aktivno pri njih, ampak iz kakšne kuhinje so že malo starejši primerki, pa peka hosti je zdaj že del zgodovine. Pa včasih pred vojno, pred drugo svetovno vojno so imeli tudi večje gospodarsko dejavnost, kasneje seveda po vojni bo vse to njihovo delo
je zastalo, ker je bilo nacionalizirano. No, v Stični seveda vemo, da je živel tudi pater Simo Našič. Večini obiskovalcev je njegovo ime zelo znano. V muzeju pa predstavljamo en del njegove osebne zapuščine, obleko, dokumente, pa tudi rekonstruirali smo njegovo lekarno. Obiskovalci muzeja pa potem po zaključku ogleda seveda lahko dan zaključijo v še aktivni trgovini in čajnici, kjer še danes zunanji zaposleni ljudje delajo čaje, pripravljajo čajne mešanice po receptih patra Simona Ašiča. Od zbirk naj omenim še eno, če smem, in sicer izjemna zbirka praških jezuščkov oziroma voščenih figuric je tudi ena od naših poslastic tega muzeja, če lahko tako rečem, in pa zbirka relikviarjev. To so pa predmeti, ki smo jih dobili v hrambo pred leti, predvsem od Uršulink iz Škofje Loke. Njihova je sicer tudi kar obsežna umetnostno-zgodovinska zbirka v tem muzeju, ampak te figurice iz voska, ki so jih izdelovale sestre, pa relikviarji, ki so jih krasile, vezle z vsemi raznimi zlatimi in pozlačenimi nitkami, vse to je pa del zelo zanimive dediščine, ki je zdaj našla svoje mesto v Muzeju krščanstva na Slovenskem. Vsako leto pa pripravimo tudi občasne razstave. Torej, zdaj sem opisala dve stalni razstavi, tretja, tista o srednjeveških rokopisih, je tik pred odprtjem, tako da v jeseni bo tudi ta že na ogled. No, na leto pa pripravimo tudi 2 do 3 občasne razstave. Zakaj? Zato, ker med nalogami Muzeja krščanstva na Slovenskem je tudi to, da ne samo, da zbiramo, proučujemo in razstavljamo to dediščino, ampak da smo tudi ves čas v koraku z dogajanji v cerkvi v svetu in na Slovenskem. Tako da te občasne razstave dostikrat pripravimo ravno v tem sozvočju aktualnih dogajanj. Prav tako v tem sklopu je bila pripravljena razstava o evharističnih čudežih, o kateri bomo nekoliko več potem spregovorili. Dostikrat so te občasne razstave tudi jubilejne, če so kakšne obletnice, kakšnih cerkvenih dostojanstvenikov ali pa raziskovalcev ali pa svetnikov konec koncev. Tako da muzej s svojo dejavnostjo nekako poskuša slediti tako preteklim tokovom zgodovine kot sedanjim tokovom. Prepletamo dediščino, ki jo hranimo, dediščino, ki je še na terenu, popisujemo. Zelo veseli pa seveda smo tudi, da marsikaj lahko rešimo in primerno potem restauriramo. V sklopu muzeja namreč deluje tudi restauratorska delavnica, da lahko vse te predmete potem primerno tudi proučimo in predstavljamo javnosti. No, sedaj smo izvedeli, da v cistercijanskem samostanu v Stični na Dolenjskem ne živijo le menihi cistercijani, ampak da je tam bogata druščina in še bolj bogate zbirke, ki jih tam hranite. Gotovo je nekaj izjemnega razstava o evharističnih čudežih, ki ste jo pripravili in je bila na ogled pred nekaj leti. Vi ste jo zapisali na program vašega muzeja leta 2010. Zakaj ste se odločili zanjo in na kakšen način ste jo uresničili? Torej, na to razstavo me je opozoril cistercijan, naš pater Nikolaj, ko je študiral v Rimu. On je takrat leta 2010 opazil na internetu mednarodno razstavo o evharističnih čudežih. In zdela se mu je zelo zanimiva, da je posredoval to informacijo tudi k nam v muzej. In dejansko sem potem, ko sem pregledala gradivo, še danes je ta razstava, internacionalna, mednarodna razstava na internetu dostopna, ko sem pogledala vso to bogato vsebino in se zamislila nad bogato sporočilnostjo te razstave, sem se odločila, da sem potem dejansko razstavo prijavila znotraj našega rednega programa, ki ga financira Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije. No in tisto leto, leta 2010, smo pa tudi v cerkvi na Slovenskem pravzaprav imeli po 75 letih ponovno slovenski evharistični kongres 13. junija v Celju.
Verjetno se gledalci in gledalke še spominjajo tega kongresa. Tako da sem to razstavo, da smo no, to razstavo potem pripravili v muzeju kot nek dodatni, sporedni dogodek temu našemu vseslovenskemu evharističnemu kongresu, ki je potekal v juniju v Celju. Kakšno zvezo ste imeli? Vem, da ste bili povezani z Italijo in tudi z družino znamenitega mladeniča, svetniškega kandidata, zavetnika računalničarjev Karla Akutisa. Ja, ko me je pater Nikolaj prijazno opozoril oziroma mi je predstavil to razstavo, da bi se jo dalo dobiti tudi v Slovenijo, sem potem jaz navezala stik z družino oziroma mamo pokojnega Akutisa, Karla Akutisa in predlagala, če smemo v Sloveniji narediti en izbor vseh teh čudežev je namreč preko 140, če smemo v Sloveniji pripraviti razstavo, na kateri bo 50 teh čudežev predstavljenih, namreč prostorsko smo mogli se omejiti, čeprav je bila razstava na po celotnem pritličju muzeja. No in takrat je potem seveda smo dobili dovoljenje, prijazno so odstopili tudi slikovno gradivo in kolega Kustos je potem pričel pripravljati, postavljati na novo panoje z slovenskim tekstom, besedilo originalno smo dali prevest. Naredila sem izbor teh čudežev, evharističnih čudežev, tako da je potem nastala res lepa obsežna razstava 50 evharističnih čudežev po svetu. No, dodala sem ji pa še našo Magdaleno Gornik, čeprav ona še ni svetnica in še ni priznana kot čudež, da so bili tam res evharistični čudeži, vendar vseeno, da sem našla ta stik s Slovenijo, smo dodali tudi ta pano, pri katerem mi je pa potem prijazno pomagal tudi naš opat, takrat še opat, pater Anton Nadrah. Kako pa ste razvrstili te primere evharističnih čudežev? Vemo, da gre za različna božja znamenja na tem področju. Ja, v originalni verziji, torej tisti, ki je še vedno dostopna na internetu, se je Karlo Akutis in njegova ekipa odločili takrat, da razporedijo čudeže po deželah sveta. Tako da tam najdete celo zemeljsko oblo z vsemi državami in lokacijami, kjer so se čudeži dogajali, evharistični čudeži. No, pri nas pa, ker sem se odločila za izbor 50 čudežev, sem potem razvrstila jih v 9 kategorij glede na vsebino. Namreč evharistični čudeži se dogajajo, so se dogajali in se verjetno še v različnih primerih. Recimo, ena od skupin je ta duhovnikov dvom, da se pri evharistiji dejansko vino spremeni v Kristusovo kri in hostija v Kristusovo telo. Kar nekaj takšnih čudežev se je dogodilo, ko je duhovnik pri sveti maši podvomil v to, ampak Bog je posredoval. Hostija je postala Kristusovo meso, vino je postalo kri. Celo iz hostije je kapljena kri, sveža kri na korporal. To je recimo ena skupina vsebinsko, ena vsebina teh čudežev. Potem drugo je dosti krat kakšna ukradena hostija ali pa hostija, ki je bila nespoštljivo, s katero se je nespoštljivo rokovalo, je zakrvavela. Potem živali so pokleknile pred hostijo in jo častile. Tudi mrtve stvari častijo hostijo oziroma evharistijo. V teh primerih so se dogajali čudeži. Tako da nekako v grobem smo izluščili potem teh 9 vsebinskih sklopov. No, da omenim seveda tudi svetnike in svetnice, ki so doživljale marsikaj ob evharistiji in doživljale tudi evharistične čudeže. Kolikšen je bil odziv obiskovalcev te razstave in kako so ljudje doživljali soočenje s temi nadvse zanimivimi dejstvi
evharističnih čudežev, ki so se zgodili po svetu. Kaj ste opazili, kaj so vam povedali? Moram reči, da je bila razstava nekaj posebnega. Ogledalo se je veliko ljudi, veliko število obiskovalcev smo takrat zabeležili, pa predvsem te obiskovalci so bili nekoliko drugačni od ostalih. Zelo čuteči, subtilni. Ko smo jih vodili, smo z marsikom spregovorili čisto njegove osebne stvari, so se odprli, spregovorili z nam, neznancem, pravzaprav so odpirali svoja srca. Doživela sem, da je celo ena gospa, ko sem samo šla mimo skozi razstavo, je stala pred panojem in jokala. Kot avtorica, oziroma, ko bi rekla, bolj organizator te razstave, sem na začetku vsega tega projekta razmišljala o tem, da je prav, da ljudi seznanimo tudi o teh pojavih, da seznanimo, da odpremo oči tudi za to vrstni pojav, torej evharistične čudeže, in da bo zanimivo, da to temo spoznam, tako jaz osebno, kot moji sodelavci in naši obiskovalci. Ko pa je bila razstava odprta, je pa čez nekaj tednov, ko je glas segel do njih, da je pri nas ta razstava, sem pa začela dojemati, da se še ena dimenzija odpira ob tej razstavi. Namreč obiskovalci so bili, lahko bi rekla, tudi ganjeni. Zelo jih je nagovorilo, zelo so bili začudeni. Nekateri med njimi seveda tudi nekoliko nejeverni, tako kot sem tudi sama bila na začetku začudena, je to možno, sploh ne vem za te stvari. Ampak, ko si prišel do konca razstave in če si potem še doma, ki je to preštudiral še naprej, to vrstno literaturo, se ti je začel odpirati nek svet, ki je bolj zamolčan oziroma v naši zavesti ni tako prisoten. In če rečem na sebi, v bistvu se je odpirala neka dimenzija globja, ki jo do takrat nisem poznala. Pri obiskovalcih torej se je čutilo prvič velik interes do te teme, drugič, izredno angažiranost pri ogledovanju in branju vseh teh besedil, spraševanje je bilo tudi intenzivno in pa potem neverjeten pogovor, ki se je razvil z marsikom o stvarih, ki jih drugače ne razlagamo, kadar gremo po muzejih pa po galerijah. No, to, o čemer ste ravno kar začeli govoriti, bi me še zanimalo. Namreč, kako vi osebno doživljate soočenje s temi izjemnimi nadnaravnimi dogodki, ki jih predstavljate, kaj vam osebno pomenijo ta pričevanja, koliko se vas dotaknejo kot vernico, kristjanko in kateri od predstavljenih evharističnih čudežev vas je osebno najbolj nagovoril? Ja, kot rečeno, tema mi do tedaj ni bila, ne vem kako, poznana. Potem sem s pripravo te razstave vedno bolj poglabljala, eno je znanje o tej temi, drugo pa tudi to duhovno sporočilnost. Na začetku nekoliko začudenja, zanimivo, a ja, a to se tu dogaja, se je dogajalo. Kasneje pa ob vseh teh številnih primerih se je moj odnos spreminjal v smislu, da sem postala vedno bolj tiho in vedno bolj ponižna pred temi dogodki oziroma temi zapisi vseh teh dogodkov iz stoletij nazaj. Zagotovo večja spoštljivost, tudi danes še vedno, ko vidim hostijo, ko berem na to temo kakšno besedilo, imam v zavesti, da je sporočilnost vseh teh evharističnih čudežev zelo globoka in da jim še nisem segla do kolen. Ampak vendar, en del se je odprl, eno novo obzorje se je odprlo, in se ne čudim več, če še kdaj kaj preberem na to temo ali pa vidim po televiziji kakšno to vrstno oddajo. Kateri čudež me je najbolj nagovoril? Morda ta iz Dijona v Franciji. Morda zato, ker je povezan nekoliko z mojim poklicem. Namreč v 15. stoletju je v Minhnu ena žena, ena gospa v starinarnici, kupila monštranco, za katero pa ni vedela, da je v njej tudi hostija, posvečena hostija.
In gospa je to monštranco prinesla domov in ko je opazila hostijo, je monštranco odprla in želela z nožem odstraniti hostijo, posvečeno hostijo. Seveda, tisti trenutek je hostija zakrvavela in na tistem prtiču se je izkazala, oziroma na hostiji se je pokazala celo podoba Jezusa Kristusa, ki je sedel na nekem takem polkrožnem prestolu. To je bil čudež, ki je potem odmeval še daleč naprej, tudi v Rim, tako da iz Minhna so tem to hostijo dali naprej v Rim. Rim pa je potem po tekom stoletij podaril to krvavečo hostijo Dijonu v Francijo. No, danes ni več ohranjena, v 18. stoletju je bila uničena. Zakaj se je me to tako dotaknilo? Mogoče zato, ker sem se delno prepoznala v tem, da tudi jaz delam kot, najprej sem bila kustosinja, pač dan sem direktorica, ampak delam v muzeju krščanstva na Slovenskem, kjer je veliko sakralnih, oziroma vse, kar hranimo, je več ali manj sakralnega. Imamo sakralne predmete. Seveda jih ne odpiramo z nožem in ne kupujemo več kar tako, ne da bi vedeli, kaj kupujemo, ampak kupujemo jih po strokovnih kriterijih, ravnamo z njimi po strokovnih, visoko strokovnih kriterijih. Pa še nekaj, ves čas se moramo zavedati, da hranimo sakralno dediščino, sakralno premično dediščino in ki terja še prav poseben spoštljiv odnos. Sej tudi po drugih muzejih z dediščino in kulturo ravnamo vsi in tudi kolegi ravnajo spoštljivo, ampak ta sakralna dediščina je vendarle iz nekih okolij, iz drugega okolja, iz cerkvenega okolja, je z oltarjev, pri katerih so številni ljudje stoletja in stoletja molili in prosili Boga. Je dediščina, ki še danes močno lahko posameznika nagovarja ali pa večjo skupino, odvisno koliko smo odprti za to vrstno dediščino. Tako da to, no, morda ta primer tega čudeža v Dijonu je bil nekako tak, ko sem si rekla, opla, pazi, še bolj pazi, kako rokuješ sakralno premično dediščino. Kaj menite, zakaj Bog daje takšna znamenja ljudem? Kaj želi s tem doseči? Verjetno zato, da nas vsak čas vsakič opominja, dobrohotno opominja o tem, da je Evharistija res sveta in da so naše svete maše res svete maše. In s to svojo prisotnostjo pri svetih mašah je nam res na razpolago vsak dan, vsak termin, kadar je maša. In s to prisotnostjo, po mojem, nas želi nagovoriti, da vendarle gremo v svoje globine in da spoštljivo ravnamo in varujemo in verujemo vse, kar se pač dogaja, o vsem, kar se dogaja pri sveti maši in kar je tudi Kristus ustoličil oziroma zapovedal oziroma pri zadnji večeri naredil, da tudi mi to naprej spoštujemo in verjamemo kot verniki pa sploh v to v sveto Evharistijo in predvsem v Božjo prisotnost v vsakem trenutku, v vsakem mestu. Lepa hvala vam za to predstavitev in vaše pričevanje. Obenem hvala, ker ste nam pomagali z že prevedenimi vsebinami v slovenski jezik, ki bomo lahko posredovali našim gledalcem. Gospa direktorica Nacionalnega muzeja krščanstva na Slovenskem, magistrica Nataša Polajnar-Frelih, lepo vas pozdravljamo. Hvala lepa za povabilo v vaši oddaji in dobrodošli v Muzeju krščanstva na Slovenskem v Stični. Hvala. Nasvidenje. Mi pa sedaj, spoštovani gledalci, k predstavitvi posameznih primerov evharističnih čudežev, teh izjemnih nadnaravnih posegov, posebnih božjih znamenj v naš čas in prostor, ki so se dogajali tako rekoč od začetkov cerkve pa vse do danes. Duhovnikov dvom o resničnosti Jezusove navzočnosti, posvečena hostija krvavi ali se spremeni v krvaveče meso, posvečeno vino se spremeni v kri. Med obhajanjem maše v Guadalupeju v Španiji je duhovnik zagledal množico kapelj krvi, ki so padale iz posvečene hostije. Čudež je utrdil vero duhovnika in številnih vernikov,
med katerimi je bil tudi kastilski kralj. O čudežu priča veliko dokumentov. Relikvije čudeža so bile za češčenje postavljene na ogled med evharističnim kongresom v Toledu leta 1926 in so še danes predmet globoke predanosti vsega španskega naroda. V cerkvi v Guadalupeju lahko še vedno občudujemo dragocene relikvije korporala in okrvavljene pale, majhnega, kvadratnega, togega, lanenega platna za pokrivanje keliha in patene, ki jo je med čudežno mašo uporabil častiti Don Pedro Cabanuelas v pokrajini Toledo. Odnegda je slovel po svoji globoki predanosti sveti Evharistiji in veliko ur je na dan in noč posvetil češčenju najsvetejšega zakramenta. Okrutno je bil izzvan naj podvomi o resničnosti transubstancijacije, to pomeni spremenjenja ob duhovnikovi posvetitvi pri sveti maši. Toda vsi njegovi dvomi so se razblinili leta 1420. Kot vsak dan je Don Pedro začel obhajati sveto mašo. V trenutku posvetitve je zagledal gost oblak, ki se je spustil nad oltar. Nič več ni videl. Začel je moledovati gospoda naj prežene njegove dvome. Počasi se je oblak začel manjšati in razkril je naslednji prizor. Hostija je bila dvignjena nad kelih. Iz nje pa so začele padati obilne kaplje krvi, ki so takoj napolnile kelih in se celo razlile na korporal in palo. Takrat je duhovnik zaslišal glas. Končaj sveto mašo in za zdaj nikomor ne razkrij, kar si videl. Čudež so pozneje objavili Don Pedrovi bratje. Novica se je razširila po vsej Španiji in dosegla kastilskega kralja Don Juana II. In kraljico Marijo Aragonsko, ki sta tako pobožno verjela v čudež, da sta prosila naj jo pokopljejo zraven posmrtnih ostankov častitega očeta Pedra Cabanuelasa. V mestu Ivora v Španiji je tamkajšnji župnik dvomil v resnični Jezusovi navzočnosti v Evharistiji. Nekega dne leta 1010 se je med obhajanjem maše zgodil čudež. Vino v kelihu se je popolnoma spremenilo v živo kri. Danes so okrvavljeni oltarni prt in druge relikvije, ki jih je svetemu Ermengoldu dal papež Sergij IV. Shranjene v gotskem relikvijarju iz leta 1426. V 11. stoletju so se po vsej Evropi začela širiti krivovjerska prepričanja, ki so zanikala resnično Jezusovo navzočnost v Evharistiji. O transubstancijaciji je dvomil tudi ivorski duhovnik Bernard Oliver. Med obhajanjem maše se je nenadoma zgodil čudež. Posvečeno vino v kelihu se je spremenilo v kri, se razlilo na oltarni prt in od tam steklo na tla. O dogodku so obvestili urgelskega škofa, svetega Ermengola, ki je nemudoma pripotoval v Ivoro, da bi osebno preveril dejstva in jih nato posredoval neposredno papežu Sergiju IV. V Rim. Ta je nato podpisal pontifikalno bulo, s katero je potrdil, da se je zgodil pravi čudež. Relikvije čudeža in pontifikalni dokument so shranili pod glavni oltar v župnijski cerkvi Sen Cugat v Ivori, ki jo je leta 1055 posvetil urgelski škof Guillem. Danes so okrvavljeni oltarni prt in druge relikvije, ki jih je svetemu Ermengoldu dal papež Sergij IV., shranjene v gotskem relikvijarju iz leta 1426. Današnjo cerkev so zgradili leta 1663 za številne romarje, ki so vsako leto prihajali častit čudež. Celo danes, po vseh teh letih, drugo velikonočno nedeljo obhajajo pomemben praznik, ki je znan kot La Santa Duda, v spomin na dvom ivorskega župnika Bernata Olivera in na veliki čudež. V kraju Sket v Egiptu se začne zgodba o naslednjem evharističnem čudežu v prvih stoletjih krščanstva. Zapisano jo najdemo med reki in dejanji puščavskih očetov, ki so živeli po vzoru svetega Antona Opata. Neki med njih je dvomil o resnični Jezusovi navzočnosti v kruhu in vinu, ki sta posvečena med mašo. Po posvetitvi se je na mestu kruha prikazal Jezušček. Prizoru so bili priča trije bratje menihi.
Med reki in dejanji puščavskih očetov najdemo opis starodavnega evharističnega čudeža. Oče Daniel Faranet pravi: Naš oče Arseni nam je povedal o menihu iz Sketeja, ki je bil marljiv delavec, vendar je bil pomankljivo poučen o veri. V svoji nevednosti je rekel: Kruh, ki ga prejemamo, v resnici ni Kristusovo telo, temveč simbol tega telesa. Njegove besede sta slišala dva bolj izkušena meniha in ker sta vedela, da je dober in pobožen menih, sta se odločila, da se boste pogovorila z njim, saj sta njegove besede pripisovala nevednosti in nezlohotnosti. Zato sta mu rekla: Kaj praviš? To je v nasprotju z našo vero. Obtožen je odvrnil: Če mi ne boste pokazala dokazov, si ne bom premislil. Starejši menih mu je dejal: Molila bova k Bogu o tej skrivnosti in verjameva, da nam bo Bog pokazal resnico. Teden dni pozneje, v nedeljo, so vsi šli v cerkev. Pri posvetitvi se je na mestu hostije prikazal deček. Ko je duhovnik dvignil evharistični kruh, se je pojavil angel z mečem in presekal fantiča. In ko je duhovnik prelomil hostijo, je v kelih stekla kri. Pri obhajilu je angel vzel okrvavljene koščke hostije in jih odnesel menihom. Takrat je dvomljivec zaklical: Gospod, verjamem, da je kruh tvoje telo in da je tvoja kri v kelihu. V trenutku se je okrvavljeno meso v njegovi roki spremenilo v evharistični kruh in pobožno ga je zaužil. Evharistični čudež, katerega relikvijo še vedno hranijo v benediktinskem samostanu v Andeksu v Nemčiji, so potrdili mnogi pisni viri. Zgodil se je v Rimu leta 595 med obhajanjem Evharistije, ki jo je daroval papež sveti Gregor Veliki. V trenutku svetega obhajila se je neka plemenita Rimljanka začela smejati, ker je dvomila o resnični Jezusovi navzočnosti v posvečenem kruhu in vinu. Papeža je njena nevera zmotila, zato se je odločil, da je ne bo podelil obhajila, takrat pa se je kruh spremenil v krvaveče meso. Med najpomembnejšimi deli, ki omenjajo ta evharistični čudež v Rimu leta 595, je Vita Beati Gregori Papae Paola Diakona iz leta 787. V tistih časih je bilo v navadi, da so evharistični kruh pripravili verniki župnije. Ta dogodek je na lastne oči videl papež sveti Gregor Veliki. Neke nedelje med obhajanjem svete maše v stari cerkvi posvečene svetemu Petru je papež delil obhajilo. Med verniki je v vrsti zagledal eno od žensk, ki so pripravile kruh za posvetitev. Na ves glas se je smejala. Papeža je to zmotilo, zato je strogo prijel in jo vprašal, zakaj se tako obnaša. Pojasnila je, da ne verjame, da se lahko kruh, ki ga je pripravila z lastnimi rokami, med posvetitvijo spremeni v Kristusovo telo in kri. Sveti Gregor je odrekel obhajilo in prosil Boga, naj jo razsvetli. Ko je končal z molitvijo, je videl, da je del posvečenega kruha, ki ga je pripravila ženska, postal krvaveče meso. Ženska se je spokorila, pokleknila na tla in začela jokati. Del relikvije tega čudeža še danes hranijo v benediktinskem samostanu v nemškem Andeksu. Neki duhovnik neznanega imena je 25. aprila leta 1356 v Macerati v Italiji obhajal svetomašo v kapeli benediktinske cerkve Santa Caterina. Med lomljenjem evharističnega kruha pred svetim obhajilom je duhovnik podvomil o resnični Jezusovi navzočnosti v posvečeni hostiji. V trenutku, ko je prelomil hostijo, je na svoje veliko presenečenje iz hostije videl priteči močan curek krvi, ki je poškropil korporal in kelih na oltarju. V Macerati, v katedrali Santa Maria Assunta e San Giuliano, je pod oltarjem najsvetejšega zakramenta mogoče častiti relikvijo okrvavljenega korporala. V cerkvi hranijo tudi pergament z opisom čudeža. Ta čudež je med drugim opisal zgodovinar Ferdinando Ugeli v svojem delu Italia Sacra iz leta 1647,
v katerem piše, kako od začetka 14. stoletja v slovesni procesiji skozi mesto nosijo korporal v urni iz kristala in srebra, za katero se zberejo vsi prebivalci pokrajine Piceno. Vsi dokumenti čudež enako opisujejo. Neznani duhovnik je med mašo močno podvomil o resničnosti transsubstancijacije in ko je prelomil veliko hostijo, je zagledal kri, kako kaplja iz hostije na korporal in kelih. Duhovnik je o tem takoj obvestil škofa Nikolaja iz San Martina. Ta je zaukazal, naj relikvijo okrvavljenega prta odnesejo v katedralo in je sprožil redni kanonski postopek. Leta 1439 je bila v Macerati ustanovljena ena od prvih bratovščin najsvetejšega zakramenta, leta 1494, in prav tam so leta 1556 začeli s 40-urno pobožnostjo. Vsako leto za praznik Kristusovega rešnega telesa čudežni korporal nesejo v procesiji za najsvetejšim zakramentom. Vasica St. Georgenberg Ficht v dolini reke Inn v Avstriji je znana predvsem zaradi evharističnega čudeža, ki se tam zgodi v leta 1310. Med mašo so duhovnika napadle skušnjave o resnični Jezusovi navzočnosti v posvečenih snoveh. Takoj po posvetitvi se je vino spremenilo v kri, začelo je vreti in kipeti čez rob keliha. Leta 1480, 170 let pozneje, je bila sveta kri še vedno sveža, kot da je pravkar pritekla iz rane, je zapisal tedanji letopisec. Dragocena kri je do danes ohranjena v relikviarju v samostanu St. Georgenberg. Blizu stranskega oltarja v tamkajšnji samostanski cerkvi lahko na spominski plošči preberemo. V letu gospodovem 1310 za časa opata Ruperta je duhovnik obhajal sveto mašo v tej cerkvi, posvečeni svetemu mučencu Juriju in svetemu apostolu Jakobu. Po posvetitvi vina je podvomil o tem, ali je Kristusova kri res navzoča v vinu. Nenadoma se je vino spremenilo v rdečo kri, ki je začela vreti v kelihu in kipeti čez njegov rob. Opat in njegovi menihi, ki so bili takrat v koru, ter mnogi romari, ki so bili navzoči med mašo, so pristopili k oltarju in spoznali, kaj se je zgodilo. Prestrašeni duhovnik ni mogel popiti vse svete krvi, zato je opat ostanek shranil v posodo v tabernaklju na glavnem oltarju, zraven prta, s katerim so obrisali kelih. Takoj, ko se je novica o čudežnem dogodku razširila, je začelo prihajati vse več romarjev, ki so častili sveto kri. Množica častilcev svete krvi je bila tako velika, da je leta 1472 škof Georg Brixenški postal viltnškega opata Johannesa Löscha ter duhovnika Zigmunda Tauerja in Kasparja Absamskega naj temeljito proučijo pojav. Po njihovi proučitvi je sledilo priporočilo češčenja presvete krvi in razglasitev čudeža za pristnega. Med častilci so bili pomembni cerkveni dostojanstveniki, kot na primer tržaški škof Janez, brixenški škof Georg, kelnski nadškof in bavarski vojvoda Rupert in kimzejski škof Frederik. Druga spominska plošča priča o tem, kako je relikvija svete krvi med protestantskim razkolom pomagala ohraniti katoliško vero. Ko so se leta 1593 na Tirolskem širili Lutrovi nauki, so menihe iz St. Georgenberga prosili, naj povsod pridigajo pravo vero. Opat Mihael Geiser je zelo uspešno pridigal veliki množici v župnijski cerkvi v Švarcu in brez oklevanja jih je spomnil na sveti čudež krvi kot na dokaz resnične Jezusove navzočnosti v presvetem zakramentu na oltarju. Tako prepričljivo je razpravljal, da so njegovi nasprotniki morali zapustiti prizorišče. Verniki so v tej popolni zmagi nad krivimi nauki videli posebno milost, ki jo je Gospod poklonil svojim vernikom, častilcem dragocene krvi. Med mašo v Ludbregu na Hrvaškem
Leta 1411 je duhovnik podvomil o tem, ali sta Kristusovo telo in kri res navzoča v evharističnih podobah. Takoj po posvetitvi se je vino spremenilo v kri. Dragocena relikvija čudežne krvi še danes vabi na tisoče vernikov, ki v spomin na evharistični čudež iz leta 1411 vsako leto v začetku septembra ves teden obhajajo sveto nedeljo. Leta 1411 je duhovnik obhajal mašo v kapeli na gradu grofa Batijanija v Ludbregu. Med posvetitvijo vina je duhovnik podvomil o resnici transubstancijacije. Zato se je vino v kelihu spremenilo v kri. Ker ni vedel, kaj naj stori, je dal relikvijo vzidati za glavni oltar. Delavec, ki je to opravil zanj, mu je moral priseči, da bo molčal. Duhovnik je skrbno varoval skrivnost in jo razkril šele na smrtni postelji. Novica o tem razkritju se je hitro razširila in ljudje so začeli romati v Ludbreg. Sveti sedež je pozneje ukazal čudežno relikvijo prenesti v Rim, kjer je ostala več let. Toda prebivalci Ludbrega in okoliških krajev so kljub temu še vedno romali v grajsko kapelo. Na začetku 16. stoletja, za časa papeža Julija II., je bila v Ludbregu sklicana komisija, da bi raziskala dejstva, povezana z evharističnim čudežem. Mnogi so pričali, da so v navzočnosti relikvije čudežno ozdraveli. Papež Leon X. je 14. aprila leta 1513 izdal bulo, s katero je dovolil češčenje svete relikvije, ki jo je sam večkrat nesel v procesiji po ulicah Rima. Relikvijo so pozneje vrnili na Hrvaško. V 18. stoletju je sever Hrvaške opustošila kuga. Ljudje s hrvaškim saborom na čelu so se zatekli k Bogu in ga prosili za pomoč. Med zasedanjem sabora 15. decembra leta 1739 v Varaždinu so obljubili, da bodo v Ludbregu v spomin na čudež zgradili kapelo, če se bo kuga končala. Epidemija se je res ustavila, dano obljubo pa so izpolnili šele leta 1994, ko se je na Hrvaško vrnila demokracija. Leta 2005 je v votivni kapeli umetnik Marijan Jakubin naslikal veliko fresko Zadnje večerje, na kateri so namesto apostolov upodobljeni hrvaški svetniki in blaženi. Sveti Janez je zamenjan z blaženim Ivanom Mercom, ki ga je škofovska sinoda v Rimu leta 2005 razglasila za enega od 18 najpomembnejših evharističnih svetnikov v cerkveni zgodovini. Na sliki Kristus v roki drži monštranco z relikvijo evharističnega čudeža. V mestu Cava dei Tirreni v Italiji že od leta 1657 vestno obhajajo praznični dan Kastela, v spomin na epidemijo kuge, ki je v Kavo prišla na praznik Kristusovega vnebohoda 25. maja leta 1656. Pohod kuge so zaustavili z versko procesijo Kristusovega telesa od mestne četrti Anunciata do visoke planote Monte Castello. Maja 1656 je mesto Neapel opustošila huda epidemija kuge, ki jo je prinesla španska vojska Sardinije. Kuga se je tako hitro razširila v sosednje vasi in okoliško podeželje, da je kmalu dosegla mesto Cava dei Tirreni. V vaseh in mestih je pobrala na tisoče žrtev. Oče Paolo Franco je bil eden od peščice duhovnikov, ki jim je prizanesla in ki niso podlegli epidemiji. Kljub nevarnosti bolezni je po božjem navdihu vodil ljudi v spokorni procesiji nekaj kilometrov daleč od kastela. Ko so prišli na vrh gore, je oče Franco blagoslovil Cavo dei Tirreni z najsvetejšim zakramentom. Epidemija je čudežno prenehala. Prebivalci mesta se še danes vsako leto junija tega čudeža spominjajo slovesno procesijo. Naslednji evharistični čudež se je zgodil v Ferrari, v Italiji, v baziliki Santa Maria in Vado, na velikonočno nedeljo, 28. marca leta 1171. K
ko je prior bazilike, oče Pietro da Verona, med velikonočno mašo hotel razdomiti posvečeno hostijo, je zagledal kri, ki je priurela iz hostije in s kapljami poškropila obok nad oltarjem. Leta 1595 so obok obdali z manjšim svetiščem in še danes ga je mogoče videti v monumentalni baziliki Santa Maria in Vado. 28. marca 1171 je prior regularnih kanonikov iz Porta, oče Pietro da Verona, obhajal velikonočno mašo s tremi brati, Bonom, Leonardom in Aimonejem. V trenutku lomljenja posvečene hostije je iz nje priurela kri in v velikih kapljah poškropila obokani strop nad oltarjem. Zgodbe pričajo o svetem strahu mašnika in neopisljivem čudenju ljudi, ki so do zadnjega kotička napolnili majhno cirkev. Veliko prič je potrdilo, da so videli, kako se je hostija krvavo obarvala in da so v hostiji zagledali obličje deteta. O dogodku so nemudoma obvestili ferrarskega škofa Amata in ravenskega nadškofa Gerarda. Na lastne oči sta se prepričala o čudežu in sicer o krvi, ki sva jo videla po rdečiti obokani strop. Cirkev je takoj postala romarsko središče in pozneje so jo na ukaz vojvode Erkoleja di Este prezidali in povečali. Dela so se začela leta 1495. O tem čudežu govori veliko virov. Med najpomembnejšimi je bula papeža Evgena IV. Z dne 30. marca leta 1442, v kateri sveti oče omeni čudež v povezavi s pričevanji vernikov in starimi zgodovinskimi viri. Najstarejša listina, ki govori o čudežu, je rukopis Gerarda Cambreseja iz leta 1197, ki ga hranijo v Lambertovi knjižnici v Canterburyju. Čudež je bil nedavno opisan v delu Gema Ecclesiastica, razcvet cerkve, zgodovinarja Antonija Samaritanija. Drug dokument, ki je nastal 6. marca leta 1404, je bula kardinala Milioratija, v kateri podeljuje odpustke tistim, ki so obiskali cerkev in častili čudežno kri. V baziliki, ki je zdaj pod okriljem misionarjev predragocene krvi svetega Gašperja del Bufala, v spomin na čudež Evharistijo še danes častijo vsakega 28. v mesecu. Prav tako vsako leto slovesno obhajajo 40-urno pobožnost kot del priprav na praznik svetega rešnega telesa. Leta 1971 so praznovali 800. obletnico čudeža. Leta 1222 in 1456 sta se v mestu Mirze na Nizozemskem zgodila dva pomembna evharistična čudeža. Pri prvem je med sveto mašo živa kri kapljala iz velike hostije in obarvala korporal. Drugi se je zgodil leta 1465, ko je kmetu uspelo iz požara, ki je opustošil cerkev, rešiti čudežno relikvijo. Cerkev so pozneje obnovili in leta 1938 jo je papež Pij XI povišal v manjšo baziliko. Mnogi romarji vsako leto prihajajo v Mirze, da bi častili čudežno relikvijo. S pomočjo Gerberge Saške, žene francoskega kralja Ludvika IV., so sredi 10. stoletja povečali staro kapelo, ki je tako postala pomembna cerkev. Leta 1222 se je v tej cerkvi zgodil pomemben evharistični čudež, ki so ga priznale cerkvene oblasti. Ko je med obhajanjem nedeljske maše duhovnik posvetil veliko hostijo, je iz nje začela kapljati živa kri in obarvala mašni korporal. Leta 1465 je velik požar opustošil cerkev, vendar je nekemu kmetu uspelo rešiti relikvijo okrvavljene hostije, ki je bila popolnoma nepoškodovana. Meščani se tega dogodka spominjajo kot čudeža požara. Cerkev so kljub škodi, ki jo je povzročil ogenj, takoj obnovili in leta 1938 jo je papež Pij XI povzdignil v manjšo baziliko. Še danes cerkev spada med najpomembnejša romarska središča na Nizozemskem, dragoceno čudežno relikvijo
pa vsako leto med osmino svetega rešnega telesa nesejo v procesiji. Po hudem požaru, ki je leta 1383 razdejal vas Vilsnak v Nemčiji, so med ruševinami župnijske cerkve našli tri popolnoma nepoškodovane hostije, ki so nenehno krvavele. Tja so začeli množično prihajati romarji, zato so na tistem kraju zgradili cerkev v spomin na čudež. Njegovo češčenje je z dvema bulama leta 1447 potrdil papež Evgen IV. Avgusta 1383 je grof Heinrich von Bulow razdejal, oplenil in zažgal vas Vilsnak. Med ruševinami župnijske cerkve so našli tri popolnoma nepoškodovane hostije, ki so nenehno krvavele. Po odkritju krvavečih hosti so se začeli vršiti številni čudeži. Grof Dietrich von Wenkstern, ki je močno dvomil o krvavečih hostijah, je na primer izgubil vid in spet spregledal, šele potem, ko se je pokesal zaradi svojih dvomov o pristnosti čudeža. Novica se je hitro razširila in že leta 1384 je havelberški škof potrdil čudež krvavečih hosti iz Vilsnaka. Papež Urban VI. Je ustanovil beneficij za obnovo cerkve, k temu pa so prispevali tudi nadškof Magdeburga in škofi Brandenburga, Havelberga in Levusa. Še pred začetkom 16. stoletja je Vilsnak postal eden najpomembnejših romarskih krajev v Evropi. Zvolili romarjev, ki so prihajali častiti čudežne hostije, so zgradili ogromno cerkev svetega Nikolaja, posvečeno čudežu. Cerkev je še danes ena najpomembnejših gotskih opečnatih stavb, ki so značilne za severno Nemčijo. Monštranca z relikvijami treh hosti je bila uničena v požaru leta 1522. Ohranila pa so se številna pisna pričevanja o čudežu in številne likovne upodobitve. Evharistični čudež iz Dijona v Franciji se je zgodil potem, ko je neka žena pomotoma kupila monštranco, v kateri je bila še vedno posvečena hostija. Žena se je odločila hostijo odstraniti z nožem, vendar je iz nje začela curljati živa kri. Kri se je takoj posušila in na hostiji pustila podobo gospoda na polkrožnem prestolu in z nekaterimi orodji njegovega mučenja. Hostija se je ohranila več kot 350 let. Vse do leta 1794, ko so jo uničili revolucionarji. Leta 1430 je neka žena pri starinarju v Minhnu kupila monštranco. Po vsej verjetnosti je bila ukradena, saj je bila v njej še vedno posvečena hostija za češčenje. Žena, ki ni poznala resnične Kristusove navzočnosti v Evharistiji, se je odločila hostijo odstraniti z nožem. Nepričakovano je iz hostije začela curljati kri. Takoj se je posušila in na hostiji pustila podobo gospoda na polkrožnem prestolu in z nekaterimi orodji, s katerimi je bil mučen. Žena je vznemirjena odšla kanoniku Anelonu, ki je hostijo obdržal. Za dogodek je kmalu izvedel celo papež Evgenij IV. Čudežno hostijo je želel podariti vojvodi Filipu Burgundskemu, ki je hostijo nato podaril mestu Dijon. Čudežna hostija je bila leta 1794 zagotovo še vedno v baziliki svetega Mihaela Nadangela. Toda 9. februarja tistega leta so dižonske mestne oblasti cerkev zasegle in jo spremenile v tempelj nove razsvetljenske ločine boginje razuma. Čudežno hostijo so zažgali. Čudež opisuje veliko dokumentov in upodablja veliko likovnih del. Glavni prizor čudeža je na primer upodobljen na slikanih oknih Dižonske katedrale.